Eto, to ni naš lonc srt. O, zdaj je dejansko neki tam! Kaj sem rekel, stari? Itak ne moreš, neč, ne. Čau vsi, Denko tle. Dobrodošli nazaj v Granny 3, ter zadnjič ste vedeli, kaj se dogaja v tej igrci. Tako da bomo kar brez zabušavanja začeli. Slendrina, okej, vsi so noter, cool. Malo dejmo, bolj potih. Okej, dal sem community poll. Ali bi rajši videli Granny 1 Nightmare Mode ali Granny 3? In velika večina vas je glasovala za Granny 3 najprej, tako da bomo najprej tle probali zbežati. V glavnem, hvala za neverjetno podporo na ta prejšnjem videu. Zdaj je like na 20.000 ogledih in 2.000 lajkih se mi zdi, kadar to snemam, tako da to je insane. Najlepša hvala za vso podporo pri tem, tako da bilo bi ful fajn, če tudi ta video dobi čim več lajkov, dejmo ciljati na 1000, čeprav verjamem, da bi nam lahko celo 2000 uspelo spet. Ste kar mad lads. Zgleda, da Granny je res popularna in mi da občutek, da nimam še mrtvega kanala, vsaj še ne popolnoma. Ja, pa mimo grede, ne. Tako ko vnuk od Granny in Grandpa, da? Ali ne vem, kaj je bil oni deformiran stvor v dvojki? Dajte stisn zvončka, ne? Pa se naročit prej, seveda če se... O, zdaj je dejansko neki tam! Nemam pojma, kaj je tisto, ampak zgleda, mislim, zagotovo je lahko uporabno. Evo, pa smo... Axel... Sem že pozabil, kako je slendrino, Jesus. Accelerator, to rabimo za vlak, I guess. A, čekaj, kje... Ne, ne to. Bom to kar dropil sem dol in se skril v omaro. Okej, hotel sem reči, da če se naročiš in stisneš zvončka, boš obveščen vsakeč kaj nov video, short stream, karkoli tazga. Tako da nič ne zamudiš in pa tudi popolnoma zastojnje. Evo, končno sem opravil svojo youtubersko dolžnost in uspel to do konca povedati. Ne, zadnjič sem šel ven iz te omare, ker sem mislil, da Granny ne more priti sem in je bila dobesedno tukaj in me ubila. Tako da dejmo danes ne ponoviti iste napake, okej? Merč na brazkot.si, ne, link v opisu. UV Gear-a že dolgo časa nisem shout outu, če te zanima 15% popusta na UV Gear, si pogledaj tudi link v opisu. Ali pa uporabi kodo REFDENKO pr na kupu in ooo... Mislim, da Granny je slišala, da govorim o merču in UV Gear-u in je prišla poslušati, kaj se dogaja, ej. Zgleda, da jo zanima, he. No, Granny, imaš link v opisu, tako ko vi. A, praviš, da me vidiš, he? Okej, a tudi slišiš? Kako agresivno srkam vodo? Dobro, zna biti, da lahko pobegnemo z vlakom v današnjem videu. Dejmo dejansko držati pesti, da nam rata pobegant. Tako da, kolikor sem razbral do zdaj, akcelerator rabiš, da ga lahko dejansko upravljaš. Potem bomo rabili kovanček, zato da dobimo vstopnico. Sklepam, da z vstopnico te potem ta robot tukaj ne bo napadl. Ja, ticket control mislim napišen njemu. Ne, naša glavna prioriteta dobiti weapon key ali pa puško. Nekdo mi je napisal v komentar zadnjič, da s fračo moreš ciljati v glavo, da dejansko uspavaš detka in babico. Tako da bomo testirali tudi to teorijo ob priliki. Okej, milijon minut v video in šele zdaj... Ne, dedek, prosim, ne. Zadnjič si mi končil ta cel run, tako da prosim, dedek. O! Okej, mislim, da smo good. Kako naj sploh prijem ven skleti, če ta dva bizga zapatrolirata in se izmenjujeta kar naprej? Kaj je to? Fuse? Upam, da ni nobenega tle zuni. Okej, dejmo že zdaj pobrati tri kamenčke. Tle rabimo bridge crank, okej, pol rabimo verjetno kak ključ ali... A ja, ne rabimo dobiti elektriko v hišo iz lope, se mi zdi, sprej rabim... Žeo, dedek. Adio, dedek, jaz grem. Tri kamenčki, let's go. Za lopo rabimo ključ. Pazit moram, da ne spet po nesreči stopim v taj arek, kar imajo casually krokodila v njem. Sem dokaj siguren, da je to ilegalno, razen, ne vem, v Floridi mogoče. O ne, ne, kdo? Okej, nasrečo je samo Granny. Nasrečo je samo dobra, stara, počasna Granny, ka te ne more iz milijon metrov zadet. Evo, počakaj, da gre okoli. Okej, upam, da nisem prehitro rekel. Nijam pojma, kje rabim ta fuse. Bi sklepil na... A ne, čekaj, se mi zdaj rabiš tam na zgornjem nadstropju. Ne vem, zdaj mešam stvari iz ta prvih dveh še. Firewood, dobro, to bomo rabili mogoče za vrano, razen če jo gremo spet pač ustreliti. Tako ko zadnjič. O, čekaj, tle je deska. Se mi zdaj to rabimo na podstrešju zapriti na drugo polovico, kad zadnjič nisem vedel kako. Dobro, stara štreha je šla po štengah gor. Dobro, zdaj nobenega ni blizu kuhnje, se mi ne zdi. Kaj je to? Weapon key. Ne, ne ti. Dajmo to pobrat. O ne, Teddy-a ni tukaj, Teddy-a ni tukaj. Bomo mogli onesposobiti
ta dva upokojenca, preden ne sem otedija, seveda, ker se mi zdi, da gre nerata zelo jezna, ko ga držiš in ve točno, kje si. Kar seveda ni... O moj bog, o moj bog, to sem tako klačnu. Evo, tle prije greni. Okej. Pa res rabim v glavo ciljat. Dobro, dobro, odlično. Generator cable. Če bomo hoteli to, vemo kje je. Okej, dajmo to dropat na ono stran, kjer je lopa. Let's go, delovalo je. Kje je vrana, tam je, dobro. Ne je bilo slabo, da vrano ustrelimo. Spračo, ne vem, če lahko sklatiš vrano, ampak z puško preverjeno, lahko, potrjeno, smo jo zadnjič, ne. Tako, če bi kdo rad jedu pečeno vrano, naj se javi, dvigne roko gor. To bo namreč kmalu servirano na pladnju. Pazi samo za pomožne šibre, ki ostanejo v mesu od puške. Živjo vrana, adio. Kovanc. Kovanc. To rabimo za vstopnice, zgleda, da bomo z vlakom zbežali, dame in gospodje. A se da tle? O. Prosim, hvala. Hvala, to mi tako olajša delo. Ampak zdaj je... mislil sem, da sem umrl. Dobro, dedek bo zdaj nazaj, ampak nima puške. Ampak moramo paziti, ker dedek je več kot sposoben... ubijat ljudi s svojim groznim šamarjem. Kaj je to? To ni nič, lonc. Bye bye, deda. Sem za grenje tudi že po konci, tako bi mogla to slišati. Dobar dan, dobar dan. Goodbye. Se bojim, da kjerkoli pustim puško, bo lahko deda jo pobral, ampak... Ne, tokrat me pa ne boš. Najs, zdaj imamo dostop do tega dela. To nam je zadnjič manjkalo. Kokonat! Kokonat! Nekje je v tem kokonatu, kokos. No, vemo kam s tem, ne? Giljotina je na vrtu. Rabo bom vzeti še dva kamenčka, da bom spračo zbil vaze, ki sem na podstrešju. Nekdo mi je rekel, da jih moram napolniti z vodo. Vse se je tudi napisalo, da je prelahko, kadar sem eno postavil zadnjič na tisti pedestal. Mislil sem, da zato, ker pač rabiš dve, ampak ne. Ne samo zato, tako da hvala tistemu, kam je opozoril na to. Okej, kokonat! Let's see what's inside. Kva je to safe key? Nemam pojma, kje je safe, mogoče je na drugej strani podstreše, se veš, kaj mislim. Nemam počak. Okej. Nimaš puške, ne? Dvigalo še ni bilo do konca. Ampak na srečo te dvigalo ne spešta, zelo prijazno se ti ustavi tik nad glavo, tako da to je nice. Na srečo ni še najdel svoje puške, če ne bi jaz tle bil že oreng pečen. In na srečo tudi Alpa nima pojma, kam sem jaz zginu. Je kot triletniki, kad če nekaj skriješ za roko, ne vejo, kam je šlo. Alpa ga samo boli hrbet in se ne more skloniti in me dosešt, kadar grem v ta elevator shaft. Okej, deda zgleda, da je najdu puško, ni elektrike. To je za vhodna vrata sklepam. Dedek je najdu puško, ojoj. Na srečo imamo fračo in tri kamenčke, tako da... Dajmo samo ne umret na poti do nje. Kaj sem rekel, stari? Okej, tokrat smo vsaj neprimerljivo dosti napredka naredili že na prvi dan v primerjavi z zadnjim Granny 3 videom. Okej. Še vedno me čuje, zakaj te ne poberejo lockpika iz žepu? Te ne preiščejo, ali se jim samo zdi, da itak ne moreš, neč, ne. Itak ne moreš, neč, ne moreš pobegant, ne, to so samo lažni upi. Ne vem, kaj si ta stara dva mislita. Zakaj so začeli vrata zapirati za sabo? Bro. Okej. To mi je olajšo zadeve. Ej. Granny, oprosti, ka sem tako, se tako heljal vate. Ampak rabu sem iti tja in nekako si težka, veš. Nisem te hotel nadlegovati ali karkoli, ne. Gremo na... Podstrišje, rabimo iti skozi kuhnjo.
z dvigalom, ker seveda tevi starci imajo luknje v tleh. Zgleda, da se požvižgajo na varnostno inšpekcijo, ne, ta hiša je v zelo slabem stanju, ne. Dobro, gremo sharpshootat, imam samo dva kamenčka. Sharpshooter. Sharpshooter. Dobro, dajmo to na na mizo spraviti. To je što tja, okej. Okay. Ne, Slendrina, ne, hvala. Okej, imam še pol minute. Preden se ne sponata nazaj. Dajmo iti sem, pobrat to vazo. Halo? Kam je šla vaza? Se je zglišala skozi... Oh, tukaj je. Okej, okay, daj mi vstopnico. Najlepša hvala. A zdaj lahko vsaj to nesem v vlak. Okej, okay, hvala. A, mi boš odprl vrata? O, kako prijazno od tebe. Kako fajn je tle noter. Vlak nima moči. A tudi zato rabimo elektriko, A tle se lahko skrijemo mimo grede? To je sick, če je tako, razen če lahko odpirajo pač vrata na gumbe. Imo, ta mašinca je pa prav pridna pole, če... Ne teži. Nekaj tle manjka. Stikalo manjka. Okej, okay, cool. A ja, se greni še ni nazaj, tako da. Mogoče lahko razbijem steklo. Dajmo razmisliti. Rabli bomo stikalo za breaker za vlak. Rabli bomo način za mu dovesti moč. To zna biti povezano... Čekaj, zakaj sem jaz tle, doktor Grene še spi. Rabli bomo nekaj za razbiti steklo. Kje je puška? Deda je najdu puško. Pa lih sem mu jo reloadal tudi. Grene nazaj. Ne. Okej, okay, kam gre? Oba sta tle. Oba sta na tej strani hiše, to je dobro. To niti ni tako slabo. Edino slabo je, da ima deda nazaj puško. Okej, okay, to gre sem, ne? Nice. Very nice, še vedno nimamo padlock keya. Manjka nam tudi ključ za lopo. Yes. Goodbye! Iskreno bi bilo bolje, da puško pustim nekje, like, na strehi. Zdaj, če od deda lahko tudi tam nazaj pobere, pol pač samo je izjemen gamer in sem ga iskreno podcenjeval. O, okej, okay, Slendrino sem lih kar totalno zignoriral. Okej, okay, pa ja ne more deda tukaj pobrati puške, slavne zadnje besede. Okej, okay, pozdrav sem pogledat na timer, tako ne vem točno koliko imam. Ampak dejmo, kaj smo že tle, to pobrat. Nijam pojma, kje je Cherry. Pa tudi frač... A ja, fračo sem pustil na mizi, sem izdel v jedilnici. Vse lepo in prav. Zdaj, naš progres je super, dosti boljši kot karkoli, kar smo uspeli narediti v ta zadnjem poskusu. Ampak še vedno nisem siguren, kako do konca povezati vse zadeve. Dobro, tle imam rav padlock key. Ne, zakaj ne moram samo s to palčko vlomiti, kar so mi jo podarili. Mogoče rabim Tedja, ki je najti. Samo kje? Na tem nastropju mislim, da ni več nič. Dobro, dajmo se oborožiti s fračo in... To je safe key, nemam pojma, kje je safe, mimo grede. Kaj je to? A je to kaj, ali to? Ne, mislim, da ni nič. Kuhnja je absolutno prazna, nimajo ne pribora, ne krožnikov, eno ponvo in en lonc imajo, verjetno zakuhati ljudi. In to je to. A pa tudi tisto, glede tega, da moreš s fračo ciljati v glavo, zgleda, je res. Tako da tisti, kaj to komentiral, najlepša ti hvala. Zadnjič sem bil zelo zmeden. Zakaj je ta igrica tako komplicirana? Rao bi samo ključ za... Ja, sem dok siguren, da rabim samo ključ za, za prid do generatorja in ročaj za dvižni most. Se mi zdi, najhitrejše lahko pobegnemo skozi glavna vrata. Čeprav bi bilo zelo cool z vlakom, ampak ne moreš imeti vsega. Ne. Ejš. Granny gre v kuhnjo, oziroma gre pač ven. Double tap, uspešen 35 minut. Pustimo fračo tle, bomo pobrali kamenčke ob priliki. A je kaj v kopalnicah, kaj sem zgrešil? Ne bi smelo biti, kaj v koritu? To besedno nič ni tle. O, sem tle že bil. What? Kaj je to? I guess that they perfect inside. Oh, never mind, to samo gre okoli. A je še kaj, pusti me, a je še kaj v... skozi dimnike ali je tisto samo za vrano ustrašiti? Oh, kaj je to, a je tle... O moj bog, kako tega še nikoli nisem videl. Tle je Teddy. Okej, dajmo se vsaj Slendrine znebit. Na srečo, Granny še ni budna, tako da nam ne bo dihala za ovratnik. Tako da dajmo požirek.
A, ja, tle je tista luknja, ne? Skozi katero lahko pada dež. Če kdaj tukaj sploh dežuje. A, dajmo Tedija noter. Pa, Slendrina! Lepo je videti, da greš. Ti in tvoje rubinaste oči. In pljuča, ali kaj je to? O, Padlock Key! To je infekt Noro. Noro, dobro. Noro, zdaj se mi zdi, Gizdalina sta nazaj po konci. Vsaj za Slendrino nas nema več treba skrbeti. A gremo kar zdaj noter v klet, ali bi rajši še enkrat jih uspavali. In dali spet uspavalne tabletke. Ja, Gren je zagotovo nazaj, slišim jo. Mislim, tle... Tle je lih prav frača, ne? Okej, Greni mislim, da bo slišala, ko sem spustil ključ, tako da dajmo jo počakat. Čeprav kakšne od teh stvari mislim, da niti ne sliši in se samo laže, da vse sliši, ampak... Oh well, tokrat vemo, da je. Dedek v bistvu ni tako grozen problem, če nima puške in tudi sliši ne. Evo, vseeno me skrbi, da bo pršil lih takrat, ko ga ne rabimo. Ampak okej, dajmo vzeti Padlock Key. Se razume, se razume. Veš kaj, v bistvu to je v redu. Da se ga vsaj zagotovo znebimo. Wow, malo blizu, dedek. Veš, vsak ima osebni prostor, a te niso tega učili, ne? Okej, spet sem pozval timer gledat, ko se široko ustim. Skoliko pravi youtuber, zelo inteligentna oseba. Ja, dajmo zdaj ključ nesti v klet in odklenit... Ha, kl aliteracija. Ključ za vlak. Ključ za vlak smo dobili. Dobili Lili. Živjo, robotik. Roze imamo ključ za vlak. To je lepo. Še vedno nimamo moči zan. Tle manjka stikalo, ali vzvod, ali ko se temu reče. O, kaj pa to? Open, odprto. O, o, ne, zakaj to naredi zvok? O, in sliko sem prevrnil. Na srečo so vsi mrtvi. Trenutno, seveda. Eww. Dobro, tle se nič ne spona zgleda, ampak je vsaj fajn način za se koga otrest. Živjo. Vedno pozdravim tega tipa. Vsakič, ko grem mimo. In zdaj smo spet tam, ko ne vem, kaj narediti. Okej, lihkar se mi je posvetlo in absolutno nisem pogooglil tega, ampak dejansko mislim, da lahko razbiješ tisto šipo pr vlaku z nekim orožjem. Upajmo, da se tudi frača šteje in da ne rabimo puške. Okej, dajmo. Oh, damn, dejansko dela. Nice. In tle noter. Dajmo fračo ven. Ne tako... Oh, crowbar! To je blokiralo vrata. Okej, tle nekje je za crowbar. Ja, tle. Šetki. Okej. Okej, zdaj vemo, kje je crowbar, vemo, kje je weapon key. Še... Se mi zdaj še ena škatla za crowbar, no ne vem, kjer je na stropi, tako da... Ne weapon key, šetki sem hotel reč. Veš kaj, najboljš da počakamo, da se Granny respawne. Da lahko oba dva sklatimo ob kolikor toliko istem cajtu. Dobar dan. Dobro, mislim, da ne bo prilike. Najboljš, da zdaj se mi zagreni še spi. Okej, dedek ne več posluša muzike, tako kot je v dvojki. Je oglušel zaradi toliko streljanja, ali kaj? Ali mu samo ni več všeč tisti komad, ko ga je toliko poslušal? Okej, šetki. Vrn se bomo mogli po crowbar, kaj je tukaj. Iskreno tudi, če sem se zdaj nekako zaciklil, da je eden od njih vedno po konci, je bolj škoda, bi imel pač oba dva hkrati po konci, ne. Sodeč po preprosti matematiki in zdravi pameti, logika pa to. Tako da, dajmo zdaj to odklenit. To dajmo... Evo. Tako. Ola. Ola, zdaj imamo elektriko v bajti. Bomo lahko gledali televizijo. Me ne bi čudilo, če ta dva starca imata samo poročila gor, ne? Ne pa nobenih zanimivih oddaj ali česarkoli, ampak... Vsaj nekaj za se kratko časje. A sploh masta televizijo, jaz se še nisem videl. V enke in dvojke je televizija, v trojke mislim, da je ni. Rež bi videl, da se tudi deda nazaj zbudi, da lahko spet oba dva hkrati sklatim. Okej, dajmo pogledat, kje je ta druga škatla za crowbar. Se mi zdi, da je na podstrešju. Okej, to je samo ogledniška misija, dobro. Vem, da imam fračo in ne crowbara s sabo, ampak samo da vidim, okej, za lažjo orientacijo. Ja, tam je, tam bomo rabili crowbar.
Dobro, pošljemo dvigalce nazaj dol. Bom šel pravzaprav kar lepo z njim. Ker v dvigalcu se imamo lepo. Dvigalce je naš varen prostor, safe space, ne? Pač tam, kjer se počutimo lagodno in nas nič ne more dosežt, dokler ne vejemo, kakšna je pajka. Dobar dan, deda. Res fajn, da nimaš več puške, veš. Greni, si tam? Halo. Ajde, Greni, pridi. Sej si slišala, ne, kako je tvoj mož lih kar telebno mrtvo na tla? Ja, si. Evo. Prijazna ženica jo briga za svojega soproga, ne, ampak... No. Mogoče pa ne, mogoče samo hoče mene ubiti. On bo itak se vzbudil čez 2 minute. In pol, če smo natančni. Kje je Krober, tle je Krober. Dejstvo je, lahko imaš samo eno stvar na sebi v teh igrcah, naredi celo stvar toliko težjo, zato ker ne moreš imeti vedno orožja s sabo, in to mislim, da je dober game design. Bi bilo ful preveč easy in sploh ne strašno, če bi lahko vedno imel v drugi roki puško ali pa fračo in samo pobijo vse skupaj in te ne bi bilo treba skrbeti za karkoli, ne. Okej, dajmo se ležerno zdaj dvigniti z dvigalom in... Spet malo srknit, čin. Skoraj, da bi rajši vedel, da je zadvižni most stvar. O, dejansko je! O, to je insane. Mislim, da smo zbežali, dame in gospodje. Zaravim samo še sem gorit, tam, kjer smo fjus dali. In z malo sreče nam ne bo sploh več treba videti teh dveh, vsaj ne danes. Kamera. O, vrata so odklenjena. Čeprav smo imeli ful dobre iteme tudi z vlakom zbežati. Pa naslednjič, če ne. No, v dvojke sem nazadnje zbežal skozi v glavna vrata. V trojke bom zgledal prvo. Yes. Au. Jaz sem preč hladen v tem, kaj slendrina dela z vama, je nisem spuhtel ven z tega sveta. Sem mislil, da sem jo pomeril s tedijem, da je šla nazaj v nebesa ali peko ali kamorkoli. No, dame in gospodje, tako ko smo prišli noter sem, tako smo tudi zbežali, deda zdaj strelja ptiče ali neki. Tako ko spomeni govo vranu. Mislim, da si to res zasluži like. Če ta video pride do... Dobro, 2000 lajkov, to je bilo izjemno, ampak... Če dobi vsaj eno lepo število lajkov, se bom potrudil čim prej posnet. Ali pa drug način pobega, Greni 3. Ali pa Greni 1 Nightmare Mode, mogoče spet naredimo anketo, ali pa povejte vi v komentarjih, kaj bi rajši videli prej. Ste na pol, lahko tudi gremo tudi kjerokoli od igr nazaj, ampak omogočimo ekstra ključavnice, kar je pole še težje in tako naprej. Ni da ni, tako da mislim, da imamo še kar neki Greni video v dobrem za posnet. Do naslednjič pa, lepo se imejte in solato pojete, pogledajte si merch, pogledajte si uvigir, koda ref denko, ali pa če klikneš na link v opisu, za 15% popusta in se vidimo. Adios!